Benjam in Savšek, iskrene čestitke. Kakšna vožnja. Spremljal sem vas v Tokiju, ko sva govorila, da je bila tisto verjetno sanjska vožnja. Je bila tale danes približek tisti tokijski? Ja, vsekakor je bila res približek tisti iz Tokija in res sem vesel, da sem prenesel ta pritisk. Danes, predvsem zaradi tega, ker so bili na štartu tudi trije Čehi, domači tekmovalci, tako da sem vedel, da moram res eno dobro vožnjo skupaj sestaviti v finalu in sem res vesel, da mi je to uspel in da sem pač po dolgem času na prvem mestu spet na svetovnem pokalu in se že veselim pač naslednje tekme, ki je v Ljubljani v Tacnu in naslednji teden, tako da gremo naprej. Dejali ste pritisk. Je bilo pri vas čutiti pritisk tudi zaradi dejstva, ker reprezentanci ni šlo tako, kot bi si želeli, le vi ste prišli v finale? Ja, res je to škoda, da se tudi ostalim ni uspelo uvrstiti v finale, ampak jaz sem se v bistvu fokusiral na svoj nastop in sem probal potegniti iz tega svojega nastopa največ, kar se da. Predvsem zaradi tega, ker mi prejšnji teden v Augsburgu ni dobro znesel, v finalu sem imel napake, tako da sem hotel popraviti te napake zdaj v tej vožnji in sem vesel, da mi je uspel, ker je to sigurno ena spodbuda za naprej, za naslednje tekme, ki nas čakajo v letošnji sezoni. Nekako se je dalo slutiti, da bi se lahko zgodilo tole, že včeraj v kvalifikacijah. Bili ste drugi najhitrejši z enim dotikom, potem super izvedba tudi v polfinalu. Je temu res tako? Ja, res je, sam nikoli ni tako lahko, kakor zgleda. Vedno to je kanu slalom in se lahko kakšne napake pripetijo hiter in te hiter odnese pač stran od dobrega rezultata. Tako da je treba res do konca, ne smeš se prehtevati in do konca po vrsti nastopati iz kvalifikacij v polfinale, pa potem v finalu imaš tisto možnost, da iz sebe stisneš svoj maksimum in se ti mora tudi malo poklopati, no, vse skupaj. Tako da na vrhu je vedno borba in sem vesel, da mi je danes zopet uspel se izboriti prav na vrhu. Pred 11 leti ste tu prvič stali na zmagovalnem podestu, na najvišjem zmagovalnem podestu 2012 Praga. Kakšni so spomini v teh 11 letih? Se je kaj spremenilo na tej progi? Ne, ni se kaj dosti spremenil. Ja, občutki so vedno v vsaki zmagi neverjetni. Je pa res, da je tista prva zmaga je bil nek preboj zame, neka odskočna deska oziroma spodbuda za naprej in od takrat naprej v bistvu probam skozi dosegati take rezultate na večjih tekmah. Ni pa lahko, ja. Sem pa vesel, da se mi že tok časa uspeva uvrščati med najboljših 10, bi lahko rekel, na svetu. Ko ste v Poju postali evropski prvak, smo govorili, ja, to vam je zljuba proga. V Tacnu imate 2 zmagi. V Pragi imate zdaj 2 zmagi, poleg tega pa še 5-krat na odru. Druga, 2-krat mesto, 3-krat, 3. mesto. Je Vltava Troja vaša najljubša proga? Ja, očitno. Mislim, najljubša mi je domača v Tacnu v Sloveniji, ampak ta je pa res ena izmed mojih ljubših, ja, ker je predvsem prav zabavna, v bistvu dovolj divja in tehnična. Treba je biti tudi malo tehnično izvedbo imeti dobro, tako to meni leži in zgleda je očitno mi tudi ta proga, ja, pisana na kožo, tako da imam res veliko neverjetnih uspehov iz te proge in sem vesel, da držim ta tempo. Konkurenco ste ugnali skoraj za 4 sekunde. Je bila to vožnja iz učbenikov? Z Borutom Javornikom, tudi nekdanjim kanuistom, sva se pogovarjala. Dejal sem, z mojega zornega kota ni bilo videti, da bi imeli kakršnekoli težave skozi celotno progo, pa je on sam videl 2 situaciji, ki nista bili taki, kot bi si verjetno želeli, ampak vsemu super. Ja, sigurno bi lahko kakšne kombinacije vsekakor malo bolj poraskeral. Mogoče sem si na nekih terih kombinacijah vzel malo preveč rezerve oziroma bil raj malo bolj previden, kukor da se mi zalom, ker ponavadi, če preveč razkeraš, se ti lahko tudi hiter zalom in to je bil zgleda ključ do najhitrejše vožnje, da sem tiste teže kombinacije tudi imel pod kontrolo.
ostalo pa napadov, od štarta do cilja. In, ja, vedno so kakšne malenkosti, ki bi jih se dal zglihati, sam zdaj ne bi šel jih popravljati. Tudi mi ne. Ste vedeli, da ste zmagali, ko ste prišli v cilj. Za vami je bil Jiří Prskavec, ki letos prvič vozi na tekmah v kanuju, bil je pa tretji v Augsburgu. A vendarle, ta čas, ki ste ga postavili, je bilo verjetno res težko popraviti. Ja, nisem... Dokler nisem v cilj prišel pa pogledal na skrin, nisem si mislil, da imam tako prednost pač pred ostalimi. Ja, predvsem je bil pa en pritisk tudi Jiří Prskavec, ki je bil še na štartu, domačin in izjemen kajakaš in se zdaj tudi nastopa v disciplini kanuistov, tako da je pač, ja, še ena konkurenca več in res vsakamu čast, ja, da prikazuje take vožnje, no, že v letošnji sezoni, ki prvič v bistvu nastopa na teh večjih tekmovanjih. Še tole, Benjamin, verjetno lepšega povabila za vse slovenske ljubitelje slaloma na divjih vodah za tekmo v Tacnu ne more biti vaša finalna vožnja. Verjamemo, da boste v njej v petek popoldan. Ja, spet si želim sicer, da ne bi prehiteval, grem po vrsti kvalifikacije, polfinale in finale, ampak ja, v tej prilki pa res vse lepo vabim na ogled našega svetovnega pokala doma v Ljubljani, v Tacnu. In si želim, ja, prav tako tam prikazvati takšne vožnje, kakor sem jih danes tukaj in upam na najboljše. Tako da se vidimo v Tacnu naslednji teden. Bravo, še enkrat čestitke in uživajte v tem čudovitem dnevu. Yes, hvala.